Drage gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Utrip. Dočekali smo še en ponedeljek in spet smo vam pripravili veliko zanimivosti. Poglejmo. 200 metrov pod zemljo smo igrali poker z znanimi slovenskimi imeni. Fotorazstava Veronique Vial z imenom Pred 10 uro zjutraj predstavljena v Križevniški cerkvi. Osebni dnevnik igralca Žarka Lavševiča danes v obliki knjige. Znane slovenske manekenke na Prešernovem trgu kreacija Luise Spanjoli. Na enem odru združeni glasbeni ustvarjalci z celega Balkana. Skupaj s cvetom slovenskih lepotcev na pripravah za finale Mistra Slovenije. Poklepetali smo z DJ-em Valentinom Kancjanjem. Kar 200 metrov pod zemljo pa smo se spustili z najstarejšim delujočim dvigalom v Sloveniji. In zakaj? Zato, da bi igrali turnir v pokru. Sliši se neverjetno, a ravno to se je v družbi znanih Slovencev dogajalo v muzeju premogovništva v Velenju. Poker je psihološka igra s kartami, ki je izjemno priljubljena tudi med Slovenci. Prvič v Sloveniji pa se je poker igral skoraj 200 metrov pod zemljo in sicer v muzeju premogovništva Slovenije v Velenju. Ekstremni poker turnir, katerega so se udeležili številni znani obrazi, pa sta povezovala priljubljena televizijska voditelja Peter Poles in Dani Bavec. Ja, že kar nekaj časa tli v nas ena ideja, da bi delali ekstremne poker. Dve leti nazaj smo bili na Krvavcu v Igluji, ko smo iskali ene take lokacije, kjer bi se to dogajalo, in je prišla ideja, le rudnik 200 metrov pod zemljo. Itak se igra velik underground poker v Sloveniji, pa dajmo ga zares odigrati. Pa da preverimo tudi te naše pokeraše, koliko se znajdejo v takih malo bolj ekstremnih pogojih. Ne? In moram reči, da smo že zgubili enega proja, ki je rekel, da ima klaustrofobijo, smo ga povabili, pa je rekel, ne morem se dati v ta. Da oze klif, ne bom še špila. Ideja se je zdela zanimiva tudi sodelujočim. Mislim, tako mi je fajn, ko v bistvu tudi s prijatelji dostkrat odredimo, da pač, ko se naveličamo pokra v garaži, pol gremo igrati poker nekam drugam, ne, še v Ljubljanco, na morje, ne vem kam. Tako da v bistvu ja, ne, pač. Itak bomo isto počeli kot vedno, tokrat pač v Rudniku, ne. Nekateri so poker igrali prvič. Počasi se šlepam. Spet drugi so brez žetonov ostali že takoj na začetku. Že par let nisem igral, ampak imam bolj slabe karte dobiva. Profesionalci pa so odlično blefirali skozi celo igro. Kdo pa najbolj tukaj blefira za to mizo? Dani Bavec. Kdor zna, pa zna. To je v bistvu ultimativni kompliment, ne? Ker blef pride kot zadnja instanca v pokru, ki se jo naučiš. Tako da v bistvu verjame, da znam skonstruirati zgodbo, ki bo pripričala ostale. Za profesionalne igralce pokra je značilno, da z različnimi ukanami zavedajo svoje nasprotnike, saj si ne želijo, da bi drugi igralci iz njihovega izraza razbrali, ali v rokah skrivajo dobre karte ali pa blefirajo. Očala redno, da zakrijem oči, pa tudi zato, ker so te luči, ki pač so nad poker mizami kar močne, pa ti sijo oči, drugač pa glavni izraz je BOOM! A veš, ko odneseš pot, BOOM! Poker izraz manj, ko spijem ene 3 šampance, po mojem. Drugač pa ga nimam najbolj. Bullying, ko stavim in potem tako... Potem noben ne ve, kaj si v bistvu misliš. Imaš denar ali nimaš denarja. Imaš veliko denarja skritega? Skrivaš asa? Veš, to je ta luknja. Če poker igrate za denar, lahko kaj kmalu ostanete praznih denarnic. Panik so, če nisem zapravil, pa tudi dobil jih še nisem. No. Seveda največ, kar sem v življenju na pokru zaslužil, je bilo $400. Največ sem pa zapravil, ne vem, 30 evrov. Tako da, kar dobro. Večina znanih Slovencev pa za denar pokra sploh ne igra. Ponovadi za rožice. Kaj je bilo pa največ rožic, da si dobil do zdaj? Kako dva šopka, tulipančkov. Že ženo sem zgubil. Ne, denar, ne, sem raje ženo zastavil. Ker se izven kazinoja za denar ne igra, so zmagovalci prejeli zanimive praktične nagrade. Ob koncu dogodka pa sta Peter Poles in Dani Bavec podelila tudi donatorska sredstva dobrodelnima organizacijama po svoji izbiri. Izbrala sta medobčinsko zvezo prijateljev mladine Velenje in društvo Projekt Človek. Srečno! Na ogled pa so razstavljene fotografije Veronique Vial, ki objektiv ujela nekatere najbolj znane ženske celega sveta. Posebnost teh fotografij pa je, da so ženske ovekovečene v intimnih jutranjih opravilih. Nas so fotografije zvezdnic, kot sta Angelina Jolie in Mila Jovovich, očarale.
prostorih križevniške cerkve, ki je namenjena za kulturne prireditve, smo si lahko ogledali fotografije znane francoske umetnice z objektivom Veronique Vial. Fotografinja, ki že par desetletij živi in ustvarja v Los Angelesu, se je slovenski javnosti predstavila z razstavo Ženske pred 10. uro zjutraj. Koncept razstave pa je zelo zanimiv. Gre za razstavo opusa najlepših žensk sveta. Tako je to obredelila Veronique Vial. To snemanje teh fotografij je vzelo približno eno leto njenega časa, ampak nalogo, ki se jo je zadala, mislimo vsi, da je zelo, zelo dobro opravila. Pravi, ženske so predstavljene pred 10. uro zjutraj. Kaj je tisto, kar počnejo? To, kar počnemo vse ženske, se prebudimo, ostanemo še nekaj časa v posteli in potem se vzamemo čas zase. Svoj čas pa so s fotografinjo delile svetovno znane zvezde, kot so Angelina Jolie, Lenny Kravitz, Elle McPherson, Mila Jovovich, Leticia Casta, Naomi Campbell, Demi Moore in veliko drugih. Z veseljem so jo spustile v svoj dom in z njo delile najbolj intimne trenutke. Avtorica projekta pa je bila žal odsotna, zato pa smo za mnenje prosili slovenskega priznanega fotografa. Ja, razstava mi je super všeč, ne? Lepi portreti, to so v bistvu fotografije rekel, iz naših časov, se ona nekje, malo moja generacija, blizu moje generacije, tako da nekako imamo podobne okuse, tako tehnično, kot pa tudi sama motivika. Seveda, ne smemo pa tudi jasno pozabiti, da pri tok znanih ljudeh, tok ljudeh, ki ljudi zanimajo, nas zanimajo, je seveda to bistveno lažje, kot če bili tukaj neki tujci samo na fotografijah. Veronique Vial je na svetovni sceni znana tudi po delu za velike oglaševalske kampanje. Najbolj prestižne modne revije, kot so Elle, Marie Claire, Vogue in ostale, predvsem pa po ekskluzivnih fotografijah največjih sodobnih zvezdnikov. Nismo mogli mimo vprašanja glede prostora, v katerem so fotografije razstavljene. Glede na to, da je na njih veliko golote in intime, nas je zanimalo, če je cerkev primerna ustanova za to. Kot vidite, je sama razstava po zamisli postavljavcev razstave postavljena v križevniško cerkev. Kar mogoče na prvi pogled zgleda nekoliko drzno, vendar, ko vidimo, za kakšne fotografije gre, in tudi, če beremo Biblijo, kjer piše, da je Bog ustvaril človeka po svoji podobi, potem seveda vidimo, da je ta kraj izredno primeren za to vrstne umetniške fotografije. Razstava poteka v okviru 61. Ljubljanskega festivala. Intimni portreti slavnih pa so na ogled postavljeni do 24. maja. Vsi tisti, ki ste ljubitelji estetskega in mističnega, tega ne smete zamuditi. Sledi pa krajši predah. Se vidimo čez nekaj trenutkov. V naslednjih minutah pa vam predstavljamo tragično zgodbo znanega črnogorskega igralca Žarka Lavševića. Priznani igralec je zaradi spleta neprijetnih okoliščin znašel sredi pretepa in sam obrambi ubil dva človeka. Sledila je zaporna kazen, med katero je Žarko začel pisati tudi dnevnik, ki je danes knjiga. Žarko Lavšević je bil nekoč uspešen in izjemno priljubljen črnogorski igralec, kateremu je sreča čez noč obrnila hrbet. Okoliščine so namreč leta 1993 Žarka prisilile, da je v samoobrambi iz pištole izstrelil naboje in ubil dva napadalca. Sledilo je sojenje. Na prvem so ga obsodili na 15-letno zaporno kazen, zatem so kazen znižali na 13 let in mu po številnih zapletih in pritožbah na koncu prisodili 4-letno zaporno kazen. Leta 1998 je tako prišel iz zapora in se odselil v Ameriko. Pomoči ni. Zgodilo se je, vrniti se ne more, tako kot je on dal naslov v svoji knjigi. Ne? Leto mine, dan pa ne. In ta dan seveda njemu, ne v enem letu, ampak v celem življenju ne bo minil, ne bo izginil, ne more ga zbrisati. Ampak jaz seveda še zmeram trdim, da je to neka zla usoda, ki se spravi na človeka. Med prestajanjem zaporne kazni je Žarko pisal dnevnik, ki ga je leta 2011 objavil v avtobiografski knjigi Leto mine, dan nikoli. Knjiga je v Srbiji postala uspešnica, letos pa je bila prevedena tudi v slovenski jezik. Knjiga niti ne piše kot obrambe svoje, ne? Ampak zares kot doživljene dejstva, ok, ubil sem dva človeka, zdaj sem eno leto, zdaj sem pač v zaporu. Ne? In opisuje dan za dnem.
nekaj, kar bi moralo biti pol čez 50 strani monotono, pa ni. Ne? In to, kar me je zares pritegnilo, je to, da se je razvil iz odličnega filmskega igralca v izjemnega pisca. Predstavitve Lavšičeve knjige se je med drugimi udeležil tudi režiser Dušan Jovanovič, ki je Žarka spoznal osebno. Ko sem njega gledal, ko so se pogovarjala, sem jaz njega nenehno pravzaprav doživljal kot nekega padlega Prometeja, kot igralca, kot neko karizmatično figuro, ki zdaj enostavno ne more početi tega, kar najboljš počne in za kar je pravzaprav rojen bil. Ne? V rodno Črno goro se Lavšič verjetno ne bo nikoli več vrnil, saj v Črni gori tudi po odsluženi kazni dolgo veljal za ubežnika in morilca. Pravico do stalnega prebivališča v ZDA in zeleno karto za prosto gibanje zunaj ameriških meja je dobil šele leta 2013. To so zgodbe, ki jih piše življenje. Pravo modno zgodbo pa smo si ogledali na Prešernovem trgu, kjer so znane slovenske manekenke predstavile najlepše kreacije najstarejše italijanske blagovne znamke Luise Spagnoli. Blagovna znamka Luise Spagnoli je bila prva, ki je po prvi svetovni vojni modni industriji predstavila Angora volno. V 50-ih letih pa so njene kreacije nosile filmske zvezde starega Hollywooda, kot sta Marilyn Monroe in Sofia Loren. Aktualno kolekcijo te znamenite italijanske znamke so minuli teden na Prešernovem trgu v Ljubljani predstavile najboljše slovenske manekenke. Dobri kroj, kakovostni materiali in prefinjenost v modnih pomladno-poletnih barvah so besede, s katerimi lahko opišemo predstavljeno kolekcijo. Nina, kakšna se ti zdela modna revija, kakšna se ti zdela celotna kolekcija? Simpatične barve so pomladno prijetne, malo sproščene, kroji tudi primerni za vse postave. Meni všeč in ko še malo nostalgično obarvano vse skupaj, je bilo zelo simpatično. Ja, zelo poletna, zelo barvna, kot vidite, tudi zelo izgleda zelo fancy, ne, ker so dobri materiali, lepi kroje, super šive, tako da lepa, zelo lepa. Čeprav deluje dokaj klasično, se znamka trudi biti všečna ženskam različnih starosti, ki prisegajo na brezčasno eleganco. The collection of Luise Spagnoli has a lot of dress. We can wear the girls, we can wear the lady, we can wear the business woman. So the target is for the parties, for the wedding, for the office, for the sportswear anyway, when you are free. Za dobro razpoznavnost znamke po svetu pa je v zadnjih letih nedvomno zaslužna britanska princesa Kate Middleton, ki se je v rdečem kostimu Luise Spagnoli pojavila na svoj prvi uradni dolžnosti. The coat of Kate Middleton in that moment was very important to spread the brand and to spread the name of the brand worldwide. So it was a good occasion, it was a good event. Kljub temu, da po njej rada posega najbolj priljubljena članica kraljeve družine, Luise Spagnoli pri nas ni ravno dobro poznana znamka. Moram reči, da ne prav dobro. Sicer danes je ta revija bila tudi prva, ki sem jo delala pač za to znamko. Lahko pa rečem, da mi je zelo všeč. Celotna kreacija se mi zdi zelo tako elegantna in zanimiva. Osebno pa pač teh kreacij tudi ne nosim in moram reči, da pač nisem ravno ljubiteljica, čeprav mi je zelo všeč, kar je bilo danes predstavljeno. Vem, da v bistvu že kar nekaj časa obstaja, da je oblačila znane hollywoodske igralke. In vem tudi to, da njena privrženka Kate Middleton, ki je kar pogosto oblečena v Luise Spagnoli, tako da mislim, ni moj stil, lahko rečem, ampak lepo je nositi pa na reviji. Poznam jo toliko dobro, da vem, da smo na Vintage Weekendu že prodajali njene vintage kose. Tako da vem, da je na trgu že zelo dolgo. I think we have to increase our presence, our brand here. But I think for Slovenian women is very close to their tasting because really it's very elegant, at the same time it's very casual sometimes. Predstavljena kolekcija je sicer na voljo le v galeriji Emporium v Ljubljani, kjer boste za posamezen kos odšteli okoli 300 evrov.
Kakšna pa je zabava, če se na enem odru združijo Jan Plestenjak, Hrvaška Daniela, Nataša Bekvalac in Hari Matahari ter ostali glasbeni ustvarjalci z področja celega Balkana, pa poglejmo v naslednjih minutah. Otvoritev novega distribucijskega centra Derbi, ki je zagotovo pomembna pridobitev za Slovenijo, je potekala v sklopu raznovrstnega glasbenega in plesnega programa. Za vzdušje so ta večer poskrbeli številni priznani glasbeniki z celega Balkana, kar pa tudi ni presenetljivo, saj se je dogodka udeležilo več kot 500 pomembnih gostov z svetovnega gospodarskega področja. Da je dogodek prinesel svetlo luč za Slovenijo v teh kriznih časih, potrjuje tudi ljubljanski župan Zoran Janković. Najprej, to je izjemen dosežen celo Slovenijo. Če bi imeli vsak teden eno tako otvoritev vredno 20 milijonov evrov, ki zaposli 100 ljudi, bi jih malo rešili naše probleme. To polni milijardo leto zasebnih investitorjev, potem ne bo še država na 7 milijardi in potem imamo stvar rešeno. Je pa ta center še ena posebnost, da je v tem centru prostor, ki se cel svet srečuje. Na eni strani prihaja iz Amerike blago, po drugi strani ga pa vozijo tudi do Avstralije. Nov distribucijski center Derbi je pomemben mejnik za prehrambno panogo, saj je naša država bogatejša za enega največjih in tehnološko najbolj naprednih distribucijskih centrov, ne le v Sloveniji, ampak v celotni jugovzhodni regiji. Zgraditi tako veliko hladilnico, postaviti v Ljubljani, tak distribucijski center za oskrbo do 500 km okrog, je velik dogodek in jaz se veselim, da bi vsak teden odpirali nov objekt, potem v Sloveniji ne je bilo, bi rekel tako, prvič negativnega tega ozračja, pa tudi gospodarsko rast bi s tem izražal. Podjetje Rastoder je večji del prihrankov ustvaril z bananami, ki jih prodaja pod blagovno znamko Derbi. Naložba, ki je presegla načrtovanih 10 milijonov evrov, pa bo prinesla približno 30 novih zaposlitev. Spodbudne besede je Izet v Rastoderju namenil tudi predsednik uprave BTC-ja Jože Mermal. Skratka, kot menadžer sem izredno zadovoljen in vesel in ponosen, da se tudi v Sloveniji in Ljubljani premikajo stvari naprej, da imamo na pomlad, to v maju, eno novo veliko naložbo, tako da lahko Izetu Rastoderju samo čestitam osebno in v imenu naše firme, tudi smo sosedje, tako da bo logistika med sabo se še lažje prepletala. Obiskovalci so bili navdušeni nad dovršenostjo objekta kot tudi samega dogajanja. Večerno druženje so ob sadnih in zelenjavnih poslasticah ustvarjali Jan Plestenjak, Daniela, Kolonija in drugi odmevni glasbeniki. Za pisano karnevalsko vzdušje pa so poskrbele eksotične plesavke. V slogu pravega karnevala so se zabavali tudi nekateri ugledni mednarodni poslovneži in estradniki iz sveta zabave. Zdaj pa predlagam, da si pogledamo, kako se naši mistri, slovenski lepotci, pripravlja na finalni izbor za laskavi naslov najlepšega Slovenca. Kar nekaj preizkušenj mora prestati. Poglejmo, komu je uspelo. Projekt Mister Slovenija je v polnem teku. Dvajseterica postavnih kandidatov se je tokrat mudila na štajerskem koncu, točneje v Žički Kartuziji, kjer je bila deležna številnih preizkušenj. Lepotci, člani organizacije in strokovna komisija so preživeli dan poln dobre volje, ki je bil predvsem za fante tudi zelo naporen. Si mogoče v kakšnem trenutku pomislil, da bi odstopil od tekmovanja, ker je bilo tako mučno ali ne? Ne, nisem pomislil na to, zato ker vse skupaj je zame prvič in je izzivno. Tako da vsaka stvar, ki jo delamo, je nekaj novega in ne vem, ful rad odkrivam nove stvari. Spoznavam nove ljudi, zato tudi mislim, da sploh ni dvoma o tem, da bi odstopil na razen, če bo do tega prišlo iz druge strani. Lepotci, ki se potegujejo za laskavi naziv Mister Slovenije 2013, so se mudili v penzionu Krančun. Tam so potekale delavnice, na katerih so morali pokazati svoje sposobnosti in talent. Sem bivši nogometaš, no, zdaj sem opustil to, se bolj na druge športe fokusiram, pač vse športe, pač čez poletje delam in da sem tenis na novo probal, tako da mi je bilo kar v redu tole, ker imam rad raznolikost. Že dve leti se ukvarjam s fitnessom, pač dosti vadbe, ampak ne toliko kondicijska, zato je bilo kar naporno. Fantje so bili med drugim deležni tudi triurne delavnice v nastopanju, ki jo je vodila koreografinja Mojca Pačnik. Predvsem je bil namen, to je bila ena delavnica, sestavljena iz več delov, se pravi nek del nastopanja, hoje, prezentacije samega sebe,
tudi naredili smo nekaj takih vaj, v bistvu za gibanje. S fanti sta rokave zavihala tudi Tamara Smonkar in Denis Čorčip, ki sta predstavila vodeno vadbo na osnovi borilnih veščin. V bistvu shape boxing je v treh besedah fighting, funkcionalnost pa stabilizacija. To je to. V bistvu ja, sestavljanje shape boxing iz pač iz borilnih veščin, kako so kickbox, karate, muay thai, pa te določene, tako da se to uporablja pač v treningih. Se pravi, je v bistvu sistem treniranja podoben zelo treniranju borilnih veščin, pa veliko se uporablja zelo teh funkcionalnih treningov in je ful dober za pridobivanje kondicije, vzdržljivosti in oblikovanje telesa. Poleg omenjenih so strokovno komisijo sestavljali tudi organizatorja projekta Mister Slovenije Erik Ferfolja in Nina Uršič, organizatorka Miss Universe dogodkov Nataša Pinoza ter bivši mister Bojan Iljanič, ki je fantom podal nekaj nasvetov in napotkov za tekmovanje. Predvsem morajo biti fanti sproščeni. Na začetku so še vsi, ne vem, kako bi rekel, mogoče malo zeleni, na nuli, ampak vsaka zgodba se začne iz ničle. Tako da veliko se mora učiti, pozvati okolico, čim več pobrati, tako da pač bojo počas rastel in tekom tekmovanja mislim, da bojo osvojili kar veliko lastnosti, ki bojo potem tudi lahko naprej uporabljene. Ob koncu so se fantje še enkrat sprehodili v kopalkah in strokovna komisija je podala zadnje ocene. 10 kandidatov se je uvrstilo v polfinale, kateri to so, pa si lahko pogledate na njihovi uradni spletni strani. Po oglasih pa boste lahko prišli do vstopnic za težko pričakovani film Veliki Gatsby. Takoj po kratkem premoru. Kot smo vam obljubili, lahko dobite vstopnice za ogled filma Veliki Gatsby. Vse, kar morate narediti, je odgovoriti na vprašanje. Kdo igra glavno vlogo v filmu Veliki Gatsby? Vprašanje je res lahko, odgovor pa pošljite na elektronski naslov utrip@tv3-medias.si. Za nagrado pa dobite vstopnice in majčko. No, od filma pa se selimo v glasbi. DJ Valentino Canciani je prvič v svoji 22-letni karieri izdal album. V petek pa pripravlja tudi veliki dogodek v znani ambasadi Gavioli. Poglejmo, kaj napoveduje. Valentino Canciani je slovenski DJ, ki je na sceni že 22 let, a komaj letos je izdal svojo prvo ploščo, saj pravi, da za DJ-je zgoščenke niso tako pomembne. Štejo seveda hiti, ki se vrtijo po diskotekah. Na svežem albumu Love and Gratitude so pravzaprav pesmi, za katere Canciani ve, da so pri publiki dobro sprejete. V bistvu stvar je temu, da so komadi, ki dve leti že v bistvu nekako testirajo po pesiščih. To ni stvar, ki instantno se naredi in izda. 18. maja boste v ambasadi Gavioli lahko zaplesali na najnovejše hite, pa tudi na uspešnice začetkov njegovega ustvarjanja, saj Canciani pripravlja vsaj 8-urno glasbeno doživetje, ki ga nikakor ne smete zamuditi. Do začetkom se vračam v ambasado Gavioli, ker tam sem tudi jaz nekako začel svojo zaresno kariero. No, če ne drugo, sem začel sanjati zares na internacionalno kariero, tako da sem povezan s tem klubom in z veseljem grem nazaj domov in sploh na tak večer, ker bom lahko sam sprobal novo zvočenje. Po 18 letih se je prenovilo, tako da sem kar navdušen. Čeprav se v Slovenijo rad vrača, pa še vedno ostaja zvest svoje Ibici, kamor se je preselil pred 4 leti. Le zakaj? Pa življenje na Ibici zame je primerjeno s Slovenijo dosti bolj umirjeno, ker prej recimo živel sem skoraj 10 let v Ljubljani, predtem sem živel na Bali, no to je itak druga sfera, ampak na Ibici sem doživel svoj mir, ker tukaj v Ljubljani, tu če je malo mesto, je zgužvano, gužvane cesti, sploh do studija prijet, rajši sem peš kot z avtom, ker sem več časa porabil, pa je bilo, ne vem, par kilometrov, ne, tako da se mi je to, ta tempo počasnil, imam več časa zase, sonca imam neprimerno več in to že prispeva k dobremu počutju in razpoloženju za karkoli delati. Vroče zabave v zelo glasni ambasadi Gavioli v Izoli se že veselimo, Canciani pa želimo veliko uspehov v tujini še naprej. Poleg njegovega nastopa pa lahko obiščete še veliko drugih zanimivih dogodkov. Poglejmo katere.
hvala, da ste nas spremljali. Ostanite še naprej v naši družbi in se vidimo naslednji ponedeljek.